Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v pregledu novic. Že v času Pahorjeve vlade je bilo za razvoj Pomurja namenjenih 272 milijonov evrov neposredne državne pomoči. Pri delitvi denarja pa je imel največjo vlogo Andrej Horvat iz stranke socialnih demokratov, ki so mu očitali klientelizem in sume korupcije pri delitvi finančne državne pomoči, kar je preiskoval tudi Nacionalni preiskovalni urad. Pomurski posli socialdemokratov so že več let bazen za izčrpavanje davkoplačevalskega denarja. Vanje so bili vpleteni tudi lastniki Večera. Naj spomnimo, da je v okviru tako imenovanega pomurskega zakona že Pahorjeva vlada temu delu države namenila 272 milijonov evrov neposredne državne pomoči, namenjene za spodbujanje konkurenčnosti in zaposlovanja, kjer je država povrnila kar 70% stroškov novozaposlenega. Nadalje je bila za 70% znižena davčna osnova za plačilo davka iz dobička. Denar je šel za medpodjetniško izobraževanje, vzpostavitev regionalnega gospodarskega središča, kmetijstvo, gozdarstvo in živilsko predelovalno industrijo ter oskrbo s pitno vodo. Naj spomnimo, družba SGP Pongrad je v lasti Stanka Polaniča, del njegovega prekmurskega imperija pa je tudi skupina Panvita, kjer je bil Dejan Židan pred odhodom v politiko predsednik upravnega odbora. Mediji so poročali, da se je Polaniču njegova naložba v aktualnega kmetijskega ministra in podpredsednika vlade bogato obrestovala, saj so njegova družinska podjetja med največjimi prejemniki davkoplačevalskega denarja. Tako je v času vlade Mira Cerarja največ gradbenih poslov dobila družba SGP Pongrad, medtem ko je največji prejemnik kmetijskih subvencij Agencije za kmetijske trge in razvoj podeželja prehrambena veriga Panvita. Pomurski posli SD-ja so pravzaprav že več let bazen za izčrpavanje davkoplačevalskega denarja. Polanič je s pomočjo Dejana Židana v zadnjih letih tako postal najmočnejši gradbinec na Slovenskem, se je ob naklonjenosti stranke socialdemokratov brez težav prekrmaril tudi nemirne vode slovenske gradbeniške krize med letoma 2010 in 2013, ko se je večina velikih podjetij sesula. Polanič je v tem času celo podvojil konsolidarne prihodke podjetja SGP Pongrad in s pomočjo socialdemokratov zmagal v lobističnem spopadu gradbincev. Primerjave z nekdanjim prvim človekom SCT-ja Ivanom Zidarjem so zato več kot na mestu. Pri delitvi denarja od orjaške pomurske finančne pogače je imel z mesta državnega sekretarja in vodje regionalne vladne pisarne v Murski Soboti takrat odločilno vlogo Andrej Horvat iz Židanove stranke. Takratni predsednik vlade Pahor ga je sicer kmalu umaknil z mesta vodje projektne pisarne. Razlog je bilo pismo komisije za preprečevanje korupcije, ki je Horvata zelo obremenjevalo. Po javno dostopnih podatkih so mu očitali tudi veliko mero klientelizma. Osebne prijateljske zveze pa naj bi bile pokrite tudi s korumpiranostjo pri delitvi finančne državne pomoči. Oktobra 2011 je prišlo do več hišnih preiskav na območju policijskih uprav Murska Sobota in Ljubljana. Kriminalisti so med drugim preiskovali tudi Horvatovo pisarno v vladni službi za lokalno samoupravo. Preiskave je vodil Nacionalni preiskovalni urad. Horvat bi lahko postal tudi evropski poslanec, ki bi nadomestil danes sodno dokazano koruptivnega Zorana Talarja, pa je moral zaradi tega odstopiti. Poleg Polaniča, Židana in Horvata pa sta se z davkoplačevalskim denarjem v koruptivnih poslih socialdemokratov znašla tudi Blaž Miklavčič iz GH Holdinga in Uroš Hakl, solastnik Večera in nekaterih drugih slovenskih medijev. In ne nazadnje, lovke socialdemokratov in lastnikov Večera segajo vse od Darsa pa do Magne Steyer. Strupeno lakirnico bo namreč gradil nihče drug kot Polanič oziroma njegov Pongrad. Ustavni sodniki bodo danes obravnavali ustavnost referendumske zakonodaje. Zahtevo za oceno ustavnosti zakona o referendumu in ljudski iniciativi in dela zakona o volilni in referendumski kampanji je vložilo Vrhovno sodišče. In sicer potem, ko so obravnavali pritožbo Vilija Kovačiča, ki je izpodbijal končno poročilo o izidu glasovanja na referendumu o zakonu o drugem tiru.
Parlamentarni odbor za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo bo danes obravnaval novelo zakona o dostopu do informacij javnega značaja. Predlog je nastal na pobudo novinarskih organizacij, ki opozarjajo na zlorabo instituta stranske udeležbe v upravnem postopku. Številne slovenske bolnišnice omejujejo število obiskov. Zaradi povečanja števila bolnikov z respiratornimi obolenji so to v sredo storili v UKC Ljubljana. Splošna bolnišnica Novo mesto je obiske prepovedala zaradi nevarnosti okužb z gripo. Danes je obiske omejila tudi bolnišnica za ginekologijo in porodništvo Kranj. Odbor za okolje in prostor je obravnaval problem predelave nevarnih odpadkov. Izpostavljeno je bilo podjetje Global Auto d.o.o., ki brez ustreznih dovoljenj predeluje odpadke in to na območju kulturnega spomenika. V državnem zboru so na odboru za okolje in prostor na pobudo Slovenske demokratske stranke razpravljali o razstavljanju izrabljenih vozil in o predelavi nevarnih odpadkov v naseljenih območjih in območjih statusom kulturnega spomenika. Pobuda izpostavlja podjetje Global Auto d.o.o. iz občine Vransko, ki na območju kulturnega spomenika od leta 2015 razstavlja odslužena vozila in predeluje odpadke brez dovoljenj. Prej je bilo to tovarna za varjenje peči, izdelavo in varjenje kovinskih peči. Sedaj je pa se upravlja dejavnost za predelavo avtomobilskih odpadkov, to se pravi konkretno samih vozil, in sicer 1650 ton izrabljenih vozil letno. To ponastavim na delovni dan, je to 6,6 tone na delovni dan in pa k temu zraven še 28,38 ton, se pravi nevarnih odpadkov, to se pravi bencina, kurilnega olja, dizelskega goriva ter svinčenih baterij. Agencija Republike Slovenije za okolje pod Ministrstvom za okolje in prostor je leta 2016 odločila, da podjetju za svojo dejavnost okoljevarstvenega soglasja ni treba pridobiti. Leto kasneje je ARSO okoljevarstveno soglasje podjetju vseeno dodelila. Inšpekcije so bile izvedene, vendar kršitve okoljske zakonodaje naj ne bi bile zaznane. In pri razgradnji izrabljenih vozil na navedeni lokaciji ni bila ugotovljena razgradnja oziroma pri ogledih inšpekcijskih služb na navedeni lokaciji ni bila ugotovljena razgradnja izrabljenih vozil. In za nameravani poseg ni bilo prepoznanih pomembnih vplivov na okolje. Ugotovljeno je bilo, da se na obravnavanem območju ne nahajajo enote nepremične kulturne dediščine, vpisane v register nepremične kulturne dediščine na podlagi 9. člena Zakona o varstvu kulturne dediščine. Ministrica za okolje in prostor pravi, da ni bila ugotovljena celo sama dejavnost, torej razgradnja vozil. Zanika tudi, da je podjetje na območju kulturnega spomenika. Drugače pravijo župan Vranskega ter predstavniki organizacij za varstvo okolja in kulturne dediščine. Od druge polovice leta 2014 naprej se na območju Kiva, na dvorišču in na sosednjih parcelah, tudi na parcelah, ki niso na območju veljavnega zazidalnega načrta, intenzivno izvaja razgradna deponiranje poškodovanih, izrabljenih vozil, razgradna vozil. To se dogaja kljub temu, kar smo slišali od gospe ministrice, in ob tem, da, bom rekel, inšpektori tega ne vidijo. Jaz bi rad spomnil samo še na to, da je vsaj tretjina tega območja, kjer se ta sporna, za nas popolnoma sporna in nespremljiva dejavnost izvaja, v območju kulturnega spomenika. Po odloku o zaščiti trških jedru Žalca, Prebolda, Vranskega in Brasloč je trško območje kulturni spomenik, preostanek je pa v vplivnem območju
kulturnega spomenika. Tako da navedbe gospe ministrice, kar se tega tiče, tudi ne držijo, da nismo na območju kulturnega spomenika. Mi smo si stanje na terenu ogledali in smo pač tudi opazili, da je neposredno do ograje so pač skladovnice avtomobilov, vrh in druga zloženih, torej verjetno ne čakajo na tehnični pregled. No. V tem smislu smo tudi odgovorili občini. Ta zadeva res v tej obliki, v bistvu v gorah, pločevine, to je robni del naselja, ki je kvaliteta, ki jo tudi varujemo. Varujemo ta razmerja med zidanim delom in pa odprtim prostorom in to smetišče v bistvu res tja ne sodi. Žal. Poslanec Danijel Krivec je na seji odbora izpostavil, da gre za zelo podobno zadevo, kot je šlo v primeru Kemis. V teoriji bojda vse lepo in prav, v praksi pa vse narobe. Očitno smo pred podobno zadevo, kot smo imeli pri Kemisu, pa še kje druge. Ne? Na papirju vse pije, v realnosti pa nobena stvar ne drži. Ne? In ravno tako smo imeli tudi v Kemisu inšpekcijske preglede, kjer so bili vsi BP. Pa še kje druge, kjer imamo odlagališča. Zdaj, ko smo poslušali vse predgovornike, vsak je povedal svojo verzijo, svoja dejstva in tako naprej, verjetno vsi se zavedamo, da neka razgradnja mora biti, ampak na koncu, ko pa je potrebno presoditi, kam spada, pa verjetno se vsi strinjamo, da v neka urbana naselja verjetno neka razgradnja ne sodi. Imamo veliko peskokopov raznih zapuščenih območij, kjer bi se dalo zadeve urediti, verjetno bi moral investitor nekoliko več vložiti, ampak dejstva so taka. Očitno je, da v Sloveniji pravila za nekatere ne veljajo. Tako kot v primeru podjetij Kemis in Ekosistemi, gre tudi v primeru podjetja Global Auto za očitno kršenje namena okoljske zakonodaje, kljub vsem pridobljenim dovoljenjem. Vprašati pa se je potrebno predvsem, kaj je narobe z državnimi agencijami, ki okoljska dovoljenja podelujejo podjetjem, katerih delovanje lahko ogroža življenja ljudi in živali. Upamo lahko samo, da tudi v tem primeru ne bo prišlo do okoljske katastrofe, kot v primeru Kemisa in Ekosistemov. Nad severnim Sredozemljem in Južnim Balkanom se nahaja ciklon, zaradi katerega v naše kraje priteka bolj vlažen zrak. Poglejmo, kaj napovedujejo vremenoslovci. Danes bo pretežno oblačno, zjutraj lahko ponekod tudi megleno. Ponekod v srednjih in vzhodnih krajih bo možna kakšna kaplja dežja. Na Primorskem bo delno jasno, dopoldne bo začela pihati šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 2 do 7 na Primorskem do 12 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno, predvsem v vzhodnih krajih bo občasno rahlo deževalo. Meja sneženja bo nad okoli 500 metrov nadmorske višine. Na Primorskem bo oblačnosti manj, pihala bo šibka do zmerna burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 4, ob morju okoli 7, najvišje dnevne od 1 do 6, na Primorskem do 11 stopinj Celzija. Dragi gledalci in gledalke, hvala za vašo pozornost. Nocoj ob 20. uri ne spreglejte tudi večerne oddaje Aktualno z voditeljem Francijem Donkom. Mi pa smo z vami v novicah vsako uro. Ostanite z nami še naprej in nasvidenje.